собачья смерть. Ведь раз сам си жалел, дабы высоко полетел, и на седор поглед, како сам се имел на подстрмо. И завито на усе, кар пред мной е, скрито далеч е смерть. Jero, mađarsko-švicarski psiholog Leopold. Von Braun. Ja, pa ne zida se. Kako to? Ja, ne pride prav črke, no, zihar. Jaz mislim, da je bil en Von Braun, ne? Ja, pa je bil psiholog. E, to pa ne bi vedel. Ja, pa kako mi lahko pol rečeš? Zdaj mi pa celo križanko uničil. Nam te nikoli več nič vprašala. Ti? Ja. A prišli danes na en izlet. Lep dan je, pa sobota je. Ja, kak izlet? Mi ne hodimo na izlete, no. Pa fino bi bilo, da začnemo, razumeš? Da gremo lepo malo naravo. Da je malo drugače, veš, na kakšen sprehod malo laufat. Pa tako, spotoma pa ol gremo lahko še moje mamo malo pogledat. S tvoji mami pa jaz ne grem, no. To si si sam rekel, da mene namara, tebe namara, vsak nas maltretira. Pa vse to je relativno, veš, ljudje se spreminjamo. Veš, tudi ti boš enkrat stara, naprimer, pa bi bila sama. Veš, ko bi bila vesela, če te kakšen pride pogledat, ne? Mogoče. Pa tudi ti znar, ki ga je poverbila, na to cela žlahta preži. Pa bi šel malo pogledat, kako je kaj znono. No, vse to je pa ta prav razlog, zakaj bi šel. Pa te ta mladi. Playboy. Ja. Playboy. To samo čakaj, da tako staro žensko dobijo, starejšo, da se malo zalupo njih in potem ji pokrade vse. To mora preprečiti. Ja, ti kar to preprečam, jaz sem kamo ne grem. Belo sortno vino. Belo sortno vino? Pičark. Rebula. Ne, ni prav. Pinot. No, to je pa prav, končno. Zdaj se bolj na pirs poznam, ampak vin pa tudi malo poznam. Hlapi prijetno dišečih snovi. Hlapi prijetno dišečih aroma. Snovi. Ne izira se. Vo. Vo. Ja. Hlapi. Hlapi. Vo. Ne vem. Kaj pa nadal? Pevec Orlakov. Ne, ne, tole. Ivo Andrić i A. I A. Aha. Hvala. Prosim. Bobi, sine, a gdje malo narava? Zakaj je to? Tako je malo na sprehod, a veš. Da se malo zluftava. Pa kakšne veverce lahko tudi vidva. Ne bom šel s tabo v baki pokajš. Ni šans. A tako? Čak. Polkom pa dnar, dan pa dneso boste pa vsi pero, dej, pero, dej, dej za dolarje, dej za kino, dej za ekonom lanc. Ja, ja. Ker Peter sem že vse knjige kupila. Mama, jaz sem Peter. Mama! Je... Živjo. Peter, čak, ti si. Zakaj si pa na vozičku? Ej. Zakaj pa imaš ti avto? Cepac, prito prost. Sem mislila, so spet unijo od Harakrišne. Pridi, pridi. Kako sem te vesela. Mama, kaj pa je vse to? Elektronka nova. Ja. Televizor. To je bugica. Televizor nov, ravni ekran. Ja. Tole? Ja, to pa je elektronske, to je navadno orodje. A taka je bila cena? Taka. Ja. Hi-fi. Ja. Hi-fi. No hi-fi. No.
In ga rabaš? Seveda, drugač ga ne bi kupila. Seveda, kaj si? Tole? Ja, vse novo. Vse novo. To sem vse kupila, tako postopoma, veš. Dej, sedi, sedi. Sedi, smo da vse. Sluši, prejšnji teden sem pa kupila še kosilnica pa avto. Avto? Ja. Kakšno avto? Zvezdico. Tole? Deč. Ja. Pa veš, koliko to stane? Seveda. Pa ti bo sploh kaj denarja ostalo? Te pa tebe briga, če bo meni kaj denarja ostalo, deček moj, to te nič ne briga. Pa ne, da me briga samo. Kaj bo to, da bo tam? A ja, konc malce, mojster nam kopalnici mi montira. Kaj, pipo? Ne, pipo. Džankuzija. Džakuzi? Džankuzija. Džakuzi ti montira. Zdaj mi nisi še z njim? Zdaj pa ti ni šel z njim. Mislim, se on ne more enkrat džoba normalnega zrihtati enkrat končno. Veš kaj, njega bi pa ubil, če bo v goritno službo hodati. Me je pa itak vedno to privlačil na njem. Kaj te je privlačil? Je vidim to, veš. To moški si pač more znati speči ribo na palci. Kaj? Ja, moški pač more se v vsaki situaciji ne glede na to, če je to sred reke, jezera, a me razumeš najdeti, no? Ne, ne razumem. Dej malo povedo razvoštvo. Lej, predstavljaj si, da gre pera v divjino, ne? In mora si nekaj uloviti za jez. In potem tam jam z golimi rokami ribo in kva bo zdaj z njo? Kaj se pol zgodi? Zdaj, škaj, Bobi, ne ti mene maltretirati. A greš prosim v sobo in premisliš. Ni tako ti. Peter, čak, ne se kisat, pet mi raj voziček, poprav se viš, da me skozi rikverc zajmava, dej, pet. Znazaj. Ja, rikverc. Veš, sem imela tako veliko sreča, sem ga tako po cen kupila, pri nas stane 4 jurje mark, v Avstriji pa 2 jurje mark samo. Kako to? Zato, ker imam status invalida, veš, zato mojih koliko pa to. In mi treba carine plačat, pa takih jajc, ne. Mama. Ja. Tole dela samo malo bolj močno moč nazaj. Aha. Joystick, ne? Ja. Kaj joy? Mislim, tole, no. A ja. To dočko. Samo malo bolj nazaj pa bo šlo. Ja. To se pravi, da ti na svojo invalidnost dobiš to brez carine samo. Seveda. To se pravi, tam je 2 jurja. Ja. Zdaj pa 4. 4. Velika razlika, ne? Pa tega imajo še kaj on dol v Avstriji. Ako se veda, kako jih hočeš. In to, mislim, lahko greva zdaj, pa tudi kupaš na privlasti. Da bi lahko, ampak ne rabim se, če imam, pa še tega ne maram prav. Tam je 2000, tle pa 4000. Ja. Mama, ti sem vedno sjajna ideja. Res. Res. Pa če ti rečem, simple kapasu, v Avstriji je voziček 2 jurja, pod nas je pa 4, celo malo več. Ta stara ima pa status invalida in ne plača carine. To se pravi, nobene zajebance, nobene carine, vse je okej. Okay. Čo boži, pa ni to za ston, to rabiš nekaj denarja. Kaj boš dobil denar? Samo ta stara full cash-a. Kaj ga pa dobila? Ta stara, moja. Yeah. Škuk mi fegra, ne? Seveda, to ga ti še v life nisi videl. Pa ti neče ne da, ja? Mislim, omogočili mi mu zdaj, da biznesiram, ne? Pa še to je. Lepo je od nas tudi, da podpiramo te cenejše vozička samo v Sloveniji in prodamo tem ljudem, kakor resnično potrebujejo te vozičke. Ti denaš, ti na Karitas šel začeti delati. Ne bom šel na Karitas delati, ampak se sem jaz odložen, razumem, z organizacijo, tukaj imam neke procente in nekako kakšen honoraček bi si tudi izplačal za idejo, ne? Si neke avte, šverce, te zadeve, pa to, jaz mislim, da z vozička še ben nije, veš. In to je do odprdu žanje, veš, največ požanje. Ti, da bi reč, da en vozičak uvoziš, pa drdiš biznis pa z njim, kaj si pa še to videl? Pa Fed, v temu je keč. V temu je keč, da stara ima ful prijateljska, ima isto status. In se zmenil lepo z njimi, ne? Po flaško likerčka in so vse mirne, razumeš? Mm. Pa še nekaj ti moram povedati, ne? Ta stara bo šla za jih menj živeti, kaj kopalnico nihtajo. In lahko midva njeno bajto uporabila. Ja, njeno bajto lahko uporabila za skladišče vozičko, dokler vozičko ne prodava. Bo medva. Da spet mene boš ovalil, okej? Okay. Ja, ti pa jaz, valjda. Pa čaka, smo prijatelj nisi? A misliš, če kakšen pečak z mano spiješ, da že vse naredil, ali kaj? Sem prijatelj, sam. Ne vem. Kaj ne veš? To je biznis stoletja, boš videl. Vzička, valjda. Ja. Pa bojo babe une hodle pomagati, misliš?
Sem ti rekel za likerček, vse nam dijo. Pero, no. Kaj? A lahko prosim obrižeš še uno omarca, da tole poravnam? Mislim, sem pospravil cajt, ki sem zložil dosti. V redu, ampak gdje še to ono, ko bi zdajle prišla, no, prosim, hit. Vidiš? Pa se kot, se vsedemo v istok. No, dobro, sam da stači. Spet, hitar. V redu. V redu. Odlaz, dele, no, ne vidiš, gremo. Zdaj. Ok, postav se. Dobar dan. Živ, mama. Dobar dan. Petrček. Feza si prišla. Srček moj debelčeni, daj svoj mamičenga ljubčka. Daj mi. A mi daš tole? Ja. Pa prtlago. Alma, kako pa ti slabo zgledaš. A spreklajena. Ne, prav redu se počutam drugače. Bi jo prav redu zgledala. Res? No? Ja, kar osete se, no. Hvala. Bobi, daj pa izbaviti pa en ja, čaj. Ja, a ste v redu potvali? V redu. Avto služi? Služi. Marcina laufa? Vse laufa. Vse laufa. Kako pa džakuzi? Džakuzi bo tudi v redu, kaj pa ja, imam kaj gor? Ne, noč se vsak nabrišamo. Alma, ne samo vsak dan. Ja. Zjutraj pa zvečer je treba vse pobrisati, ker se lahko borlioza nabere, pa imaš pa cel življenje. Frko. A bi čaj? Daj se čaj. Sadnik je, viš? Ja. Mama. Kako peče? Babica, ohlajenga, prajte, ti to z mano, za božjo voljo. Mama, pozabili smo. Bobi ni vedel, no. Veš, da sam ohlajenga rada pijem, ne. Bobi opravice, no. Božjo voljo, pravi. Evo, zdaj bo v redu, kaj to? Tega, tega, da je ta božga. Koliko pa? Kar ovo ne? Pocijo, ja. Evo, tako še malo, babade, super. Evo, zdaj bo pa v redu, ne. Kar tle pustim, ne? Tle pusti, ja. Evo, kako liši. Dobar, ne? Super. Domač, mami, domač. Zgodopek, takrat. Pa, ja. Zgodopek, tam je ati njegov, moj Vinko, kupoval za hladen čajček. Ja, se upravičujem, no, jaz zvoni, no. Pa se zbili take stare soke. Kakšen je bil tvoj oči, kak gospod, fin pa kako motko mače roke me ukrti. Dobar dan. Dobar dan. Gospod Rolle. Ja? Je vaš rdeč Mercedes, ki je parkiran dol, pred blokom? Ne, od moj tašče. Je gospa prisotna? Ja, je, kaj pa je bilo? Bi se midva kar z njo pogovorila, če smeva. Ja, nič, naprej stopite, ne? Jaz ne še zdaj, ko pa biš nista čekvala. Kar izvolite, no. So gospodje prišli, ne vem. Ja. Gospa. Kaj pa vi? A se vi zavedate, kaj ste naredili? Ne. 110 smo vas dobili, ker ste skozi naselje belali. A kje pa? Pobegnili ste. A kje pa? Jaz? Prometno nesrečo ste povzročili, ker ste sadjarja zbil. Ma kje pa? Mama moja. Ern. In pobegnili. Kdo je pa spustil brez maloga? Ja, jaz se jih spustila, mislim. Svojo dožel so pravila, no. Pa čako, če nime nalo sreča moja. Ja, ne vem, no. Pa mi ne so samo to spravljati, no. Pa nekaj s tem cirkusom, ko vas bom uspel. Čakna mala, vi moje mami, kdo si vzimate naloga. Vi se pa usete, pa se umirišite, ko vas poznam. Še dobro dan niste rekel. Aj, dobro dan. Mase, pokažite mi nalo. Nalog je nalog. Pa mi lahko od nalog pokažete. Gospa je... Policijska država, kaj je plaka stopca. Ja, ne vem, pa stopaste. Pa ero, da se pa ne boste dara, kaj vas ne bom noč posila drugim. Pa je prosim, če zapustite stanovanje takoj. In tudi vi. Gremo, slično, in da vas ne vidim brez naloga. Kdo je ta Ernest? Kdo je ta Ernest? Ernest pač. Vidite se. Ernest pač. Da, da, pa smo jih, pa smo jih. Bobi. Dobra finta, dobra. Daš ti mi tri čajčke za vse. Jo. Mene na brzina enega. Pa so se malo razpustili, deli policaji. Pa kot, dobar dan jim meni rekel noč, ne? Jaz nikos nisem jaz, ne razpustili. Še manj, še manj, še manj. Ok, dobro. Sada so jih znebili, ne? Ja. Mami, nekaj se zatika tam, pa... No, da imamo se potrebno. Dokumentacijo imaš vso sabo? Ja, ja, ja. Sigurno? Sigurno, mam. Kaj brez dokumentov ne boš nič naprej? Vse imam kleno, te pa dnar tudi, okay. Če potreba. Pa kaj tam ne pusti se sam? Sami so šli.
Alma, si. Ti, te cmoke sama delala, ali so kupljeni nekam čudni, so, poglej, sama moka. Ne, sama se jih naredila, niso dobri. Ja, za silo bi že bilo. Moj sedel pa se mi dost prav posrečal, no? Jaz imam pa enega čist sama moka. Dobri so dobri. Ne, si dušič. Solata je tudi prekisna. No, to je pa perotilo. Je rekel, da imate tako radi, ne? Ne, sem res mislil, da imaš daljši kislo. Bože, dobro. No, pa dober tek še enkrat. Dober tek. Tek. Bobi, kako si pa ti nož odložil? Poglej, tako se odloži, če trenutno ne potrebuješ. Ne pa tako kasablo. Bobi pa dejansko tudi desno dolko nož, v levo pa vilca. Si imam. Ja, no, pa da si salata, se sem videl, ja. Tako se prime, poglej. Pero ti pa nekaj se zdaj tale finga delat, no. Jaz finga delat? Ja, če kdo kdaj grdo je, si to ti, no. Jaz? Ja. Alma, jaz pa mislim, da pri hrani in pri obedih sem pozmeri soliden. No. Gle, kaj pa ti delaš, Alma? No, vse to ni prav, no. Ampak če me pa razjezi. Kljub temu se to ne dela. No. Tako jaz ne morem, mislim, to je težko. Zlevo ne bo, ja. Pa tudi ne tako, da ti potem kapla kis v soka, ne. Pero, zdaj ga pa že nekaj cekirati. Pa poglej, vilice drži tako nekaj, tako. Tako, glej, tako. In tako. Elegantno. Poglej, evo, poglej. Tako, ne pa tako. Kako se pa v solato pa seže? Tako. A s tem že gor na solat, mislim, na vici. In se potem obrne, če imaš takole v skledi, in potem lepo daš tukaj do kroženčka, pa... Ne, tukaj pa mislim, da... No, se pol vse zmešal. No, daj na mir. Zrelaksirala zaradi tega, ker pač moderna družba ne moreš misliti, kako boš solat tukaj obražil. Daj na mir, daj na mir. Kaj ima veze družba s tem? Ja, pa pero nekaj se že vsajati, no. Čisto normalno jemo, kosilo imamo. Jaz se znam, da meni je bilo nikoli nedodno, z njobenim itvan in jaz. Ja, teb ne, nam pa. Jaz sem je dobro zgojen. A tako je v redu? Ja. Ni sicer najlažji, no, ampak... Tako je v redu, sam ne preveč. Tako pikat, ne. Se lepo vzame. Mislim, da sem jaz manj piknil. No, kako je zelo... Zakaj pa je tako predrzen? Tvoj otrok, Alma. Zakaj tako se pogovarja z babico svojo? Znaš, da ga ni hodil. Nazaj govori. Bobi, jaz, ga, jaz mu skušam prijazno dopovedati. Bobi, no. Jaz mu skušam prijazno povedati, kako se obnaša pri mizi. Seveda. Potem pa nazaj čveka. Daj ti nekaj, Peter. V redu je, v redu je. Glej, Bobi, opravit se lepo babici, ker ti nič hudega ni hvala, ona pač drugač gleda na stvari. Drugač je pa naš Bobič čist dobro vzgojen. Oprosti, babi. Tako. Sej te malo se radi. Sej držim zdaj prav. V redu, brez besed. Brez besed. Bobi? Pet posintesajzer bomo eno odpel. Mi pa malo odložimo tele bištek. Zdaj. In bomo eno odpel. Ja, zdaj, ja, zdaj ti je, zdaj, da greš, pet posintesajzer, tizga, ki ti ga babi kupila za 29. Tako dan. Bom, tako. In bomo eno zapel, kako v stadih cajtih, ki je bil še ati živ. Prav. Šibi. To me pa zelo veseli, a še zmer ima ta sintesajzer. Ja, ja, se ga čuva. Evo, tamle je. Ja, ne, Bobi, prejšnji teden sem... Pustila, da nam... Bobi, koliko je tukaj godno, znam? Mm-hmm. Evo. Kje je, pržgi, telefon, to, ja, delo. Skele gdeva, ne? Mi, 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 mi. Kje so tiste stezice, so včasih bile, zdaj pa raste grmoje in zelene travi, zdaj pa živ folk. Čau, Ferdo. Ja. Če vozičke so tle, že v domovini, 14 komadov. Rajka, ptička moja, boš dva pirčka vzela in tle na mizo dela. Joj, gospod Pero, take znate pa samo vi zlagati. Na trini ni bombenga zapleta. Vse je pa že zložen pre mami. Vse imaš tam želo. Vse sem tam zdi, to je. Sem pri kolcu še posodil. Aha,
Koga? Izvolite. Janez mi je dal. Meni? Ja, tako da se naštivam, ne? Žal. Ferno, zdaj si pa na vrsti ti. Čak malo, se še tega nisem spila, kaj ti je? Ne zabavi se, zdaj si na vrsti ti, jaz sem vodička zrihtil, ti pa prodajo. Kom? Kako komu? Ja, komu jih ne predam? Malo se, ne vem, malo se začni, kako bi ti rekel, ozri se malo naokoli, malo glej, kjeri so potencijalni kupci, malo dobrih vibracij, ne? Positive vibration. To. Ne vem, če vas bo naredila te. Ozri se malo, ne? Kaj ne se ozrem, če? Ozri se, tle je tudi po bifeju lahko, ne? Kdo je potencijalni kupac tle, na primer? Kaj? Poglej malo. Ne vidim nobenega. Glej gobo. Glej gobo. Po cele dneve žulimo natko, ne? Ta ne bo dolgo, veš. Ne, pet do njega pa ga prašim, mogoče ga bom kupil. Misliš? Se ne zgleda to slabo. Ne zgleda slabo. Nekaj možno razumeti. Nakup vozička je stvar prihodnosti. Enkrat, ki človek bolan, več ne more kupiti vozička, ga more kupiti prej. Kako bo bolan hodil okoli pa potem nabavljal vozičak? Štekaš ti to? Ti imaš prav, veš. To je stvar, ja, stvar prihodnosti je. In tudi možeš ti to obrazložiti ljudem, da je to stvar prihodnosti. Njega bi pa res lahko vprašal. Ja, ajde še. Goba, ti mogoče rabiš kakšen voziček. Kakšen voziček? Kaj diho? Ne rabim. Če bi mene Juan Miguel tako prevaral, se ne bi nikdar več vrnila k njemu. Juan Miguel. Ni jo prevaral, ampak presenečenje z rojstvom dan je pripravila. Ona pa pač tega ne ve, no? Pa misel. Dvojim, ta model je zadosti inteligenten, da bi presenečenje pripravil. No, dobro, babi. Jaz sem to že nekje videla. To pa dosti težko, ker še ni bilo, ne? To še ni bilo. Ampak vseeno, jaz sem to že nekje videla. Ja. Zdaj bo ona oslepela. On jo bo pa prevaril. To ne, to. Zigar ne, no. Ker sam to presenečenje zaraj sem dan, res, no. Ampak vseeno jo bo prevaril. Jaz sem to že videla nekje. Ne, se to je bilo v eni, sem to ni to se imel. No, potem bo ona oslepela, pa bo še ona njega prevarala, tako bo. Jaz sem pa že kar zmatrala, gremo raj spet. Noč, fajn bote, lahko noč. Lahko noč. Dio, Bobiček. Bobiček, daj babici si kite nekaj šnopčka na toč. Poglej, kako je napeto. Joj. A vidiš, da jo je prevaral? Pa ono pa ste brat po sestru, babi. A kje pa? Kako to veš? Kako vem, gledam to pač. Kjer sta pa ta dva pol? Veš, ona dva sta pa par, ne? A veš, sam ne, noben ga ne prevara, če sta ona dva že itak par. Kaj pa, poglej kaj dela ta. Poglej kaj dela ta. Sam liže, takaj. Uj, ne glej teh francoskih svinjarij, Bobi. Kaj se ta zve? To se ne dela, Bobi, ne dela se to. Če da, babi, si še kar po koncu? Ja, več. Sem tako lep, pa tako žalosten film gledala, da sem se na konc skoraj zjokala. Kaj se je pa šlo? Ja, je bila ena Miranda, ne? Ki je mislila, da jo njen mož vara, ja. Ker ga ni bilo doma, v resnici je pa on pripravljal eno veliko presenečenje. Presenečenje? Ja. Kakšno presenečenje?
Ja, veš, ta Miranda, ne, ima strašno rada otroke. Pa je mož, ki je želel to veliko presenečenje pripraviti, ves denar, ki sta ga dobila od žlahte pa od prijateljev za poroko, podaril bolnici, ampak za bolne otroke. To je pa zelo lepo. A misliš? Ja, zelo, zelo lepo. Zakaj bi, mislim, ti afriški otroci, ne, so skos lačni, dol. Ni dal afriškim otrokom, ampak našim otrokom. Še boljš. Tukaj. Še boljš, treba je potem ti slovenske nafutrat, pomam polne dol. Ja, ti si pa res zlato dete. Nisem si mislila, veš, se po to tvoje robato zunanjost skriva tak mehek srček. Dej babiči in gol ljubčka sreča mamina. Normalno, veš, denarni vse, treba je drugmu pomagati. To je to. A to je ta nadaljevanka še naprej? Ja, zdaj ne bo konca, Ramukar. Je, roko so se dala. Ja, viš, kako je žalosten. Bilo prej, no, zdaj že videti. Ja, potrebno se tudi bolj siti. Da bo vse v redu. Ja. Tako zdaj pa lahko gremo spati, viš. Čakaj. Fernando pitarija je, ne. En teden je že mim, ne, mi ne pa tudi enega vozička nisem prodala, ne. No, smo da definitivno stopiti v akcijo. Štekaš? Kako se ti počutaš? Jaz se počutam sveže, stari, ko mamba sem. Ko mamba? No, to je to. V glavnem, mora se počutati ful energije, naprimer, tako kot dan dek je bil, ko so se oni zavezniki skrcali na Normandijo. Mislim, to je to. Niso tam potolkali vse skoraj? Ne, ne. Mislim, na koncu zmagali, ne. Ni zgledal. Kaj? Ja, film. Tist, ko je že bil. Reševanje vojaka Rajana. Nisem, vse so te, ni važen. V glavnem, mi da mora z dobro energijo iti, z dobrim feelingom in to razstruti in predati, okej? Okay? Give me five. Tudi bom lepo zapelo in tudi, ko bo največ folka, tudi je tudi največ potencijalnih invalidov. Razumeš? Poprašijo, ne? Gospa! Pa ne te vozičke, a si rekel invalidske vozičke. Dobar dan. Ne rekel koga, to policija bo klical. Pa kaj ga nisi nazaj? Moram, da vidiš, da je tukaj policija, pa vsega Boga imaš tukaj. Veš, da ga ne moram kar udariti. Jaz ne bom več tega delo. Fe, Fernandel, daj gospo! Gospo! Ej! Gospode! Gospo! Hvala lepo. Ja, da vnaprej, če kupiš nekaj, poj, a veš, se lahko res kaj zgodi, ne? Vse je v redu. Veš, pa tudi tako, ki se mu vidi, da ima denar, razumeš? Daj vode. Ne. Gospa, da ima noge svoje, da ne rab vozička. Ja, pa si rekel, potem se je za pol. Sem je rekla, pol pa avtobus pride. Evo ti avtobus, da je prišel. Digamos que a la parte del cuerpo y de que bailes y que sepas interpretar fuerte, fuerte. Chula. Zdravo, krompirček z matre. Kje pa babi? Išla je. Rekla, da si dal eno ful dobro idejo in da mora tako iti.
Kakšno idejo? Je nač nekaj je začela totalno euforično razlagati, da si v bistvu ti oči odprl in da denar ni vse, no. V bistvu svoj nekaj za koga gre. Denar ni vse. Ne. Da sem pa vozičke. Cel dan s Fernandom. Pa kilometri. So vozila. Kaj se s Fernandom? Vozičke so bile. No, pa kaj zmanjka? Dolga bo spet do fosla zvleko zdaj. Pero, v cajtega smo. Kaj sta zgodila? Kaj? Daj, no. Kaj? Zdaj, padla bo. Eleonora Drone, ki je v otroškem oddelku kliničnega centra podarila kar 14 najmodernejših invalidskih vozičkov, je izjavila, da je za to plemenito dejanje navdihnil njen sin Peter Drone, ja, to je stija, ki so ga mediji že poimenovali. To je pa dal poimenovali slovenski Bob Geldo. Več o tem izrednem človeku... Ja, to si ti, ja. O tem izrednem človekoljubu bomo izvedeli jutri, ko bomo z njim... S televizije so klicali prijel na snemat. Kaj? Jo. Hvala to je. Ja. Ja, preber si no, Buksar. Pa to je na zajbanci, ali? Pa ni. Ma ni. Faca tale Fero, ne? Jo, veš, koliko časa ga že jaz poznam. Kaj pa znaš ti, kaj pa znaš? Sram je hladu, ki sta vidva še v planicah bila. Ajde, hitar. Povej mi sam nekaj, ta dik paše zdal kaboj. Paše, super si. Zdika, to je ja. Zdaj idemo podobat, kje bojo oni prišli? Oni bojo prišli tam, kje se vsedo, ti se tle vsedo še. Hitar, kje so če sekundu kamera gre pol tja, ne? Ja. Tam je največ plat, se bo sigurno bojo. Ja, ja. Vsej sem? Kjem tle, ne? Daj hitar, kje se mudi. Jaz te bom nekaj vprašala, ja. Ti se Bobi zraven postav. Pa malo gled, če to v redu se. Ja, ti da reč žalostni obraz bolj, tak, ali dober obraz, ja? Tle bom imel. Jaz imam roko tako tle in... Jaz sem pa tukaj z roko, tole malo. Jaz te grem pa nekaj zelo vprašati, kaj... Sem ne živčna, ne živčna. Ne, ta inteligentna doktor, ne? Ja, ja. Dobar dan, gospod Rolem. Dobar dan. Nas pa zanima, kako ste se odločili za tako plemenito dejanje. Kako? Ne, tja možda. Ja, tako mi je veljelo srce. Tako mi je veljelo srce in če ti srce velji, to ni težko. Je drnat. Ja, jaz sem srčen človek. Mhm. Moja očka je... Bil vedno tak. Moja očka je bil vedno tak. Ja, jaz sem tak. Jaz grem. A je? Evo jih. Bobi, čak. Sledi odzad likovce. Super, miške. Mm. Ampak... Kar naprej, izvolite. Anton Mastel. Alma Drole. Živjo. Dobar dan, Anton. Kar naprej. Sušmani, Pero. Anton, o, gospod Pero, živjo. Fernando. Kr. Pa Jože stane. Jože stane. Fanta, Krk, ja, prosim. A ne boste šlo? Kole? Ja, te boste tam? Ne, nikakor, vidim tukaj. Ne bi boljš trezala. Kadar, vi se prosim, sem ne vsete, ne? Tukaj. Se samo zrcalno, kar tukaj. Srcalno. Vse isto, samo zamenje. Aha. Tako, okay. No, glejte, gospod Role, ja, družina, oh, super, ste se nastavila. Tako, kar od zadej, lepo, ja. Glejte, gospod Role, jaz sem razmišljal v smislu... socialno angažiranega prispevka, kaj ne? In bi nekako celo stvar speljali v smislu in tako posamezniki orjejo ledino altruizma, dotično ministrstvo pa nič, na primer, ne? Altruizma, tako. Ekipa? Ja? No, gremo, kar mirno, lepo. Gospod Role, ba je ni prvič, da ste ravnali tako plemenito? Ja, to ni prvič. Zgodi se mi, na primer, ko se vračam domov po zimi, da vidim premrlega vrabčka, pa ga vzamem sabo, ga pustim od spodi v avli pod radiatorjem, da se odtaja, pa pol oživi, ali pa se spotaknem v pijančka kakšnega, ga pobaram, kako si, a je vse v redu, ne, a te zebe kaj. Boga pa še domov prepela, ne, pa pri nas prespi prava ponavati. No, še nekaj se moramo dogovoriti, prosim, ne skakati tako besedo, ker moram potem noviti mikrofon. A je zred mikrofon, kar lepo, kaj se moje. In gremo naprej. Hvala, ješ bolj blizu. Kot teden. Pozor. Ja. Kaj vas je konkretno v tem primeru napeljalo, da ste postopali na tak zavedljivo human način? Zanimivo vprašanje. V stvari, jaz sem srce,
tako humano, tudi take stvari mi niso nikoli težke, mi grejo od rok. Mm-hmm. Če pogledate to Evropo, evropsko skupnost, naprej, te države, Italija, Francija, Nemčija, ne? To je velik nezaposlenosti, velik revšnja, tenke je pa revšnja, je tudi lakota, tenke je pa lakota, je slaba prehrana, se lomijo kosti. Je pa nagovorno umnosti, ja, no prosim stvari, te lepo, ne moreš tako, kar nas se bo sprijelo evropsko skupnosti. Celo tem trenutku pa res ne moreš tako govoriti, a ne gospod. Ta pošast se nekako širi kot rak, tudi proti nam, ne, se mi želimo to evropsko skupnost. No, nas se bo prezadelo, ker bomo ne, se premakli. Slabe kosti, bojo pokali in britki. Vozički bojo nujni. Zato sem jaz reagiral takoj, da so že vozički... En korak naprej, ne? Ja, vozički že pripravljeni, ne? Pač to je... Diraj povej za te vzičko, ni optimistično, ne? Ni optimistično, kar govorim, ampak je res. Te zadeve so se začele nekako širiti iz Afrike proti Evropi in zdaj smo se tudi mi tega nekako pol... Preuzeli. Nalezli, ne? Tako ja. Sem mislil. Odlično, gospod Rolaj, hvala. Čakajte, čakajte, da moram povedati, če od Uneska pa od... Ja. Tako ima petke on, pa da se res medicinska sestra. Počakajte, no. Mi zmeri kupujemo Uneskotove kartice. Unicefove. Ja. Tudi s tem pomagamo in to pošljemo našim prijateljom, ki jih nimamo malo. In on meni pomaga vedno, da fuka kom. No, potem pa... Ja. No, tudi, mislim, ne, smo ga... kakšen ga če napade, ne, ga tudi odstranim. No, pa da rate tole sina govor, zmeri, no. Pol tudi branu. V moji mladosti, jaz sem tudi spoznal to humanost na tak način, da sem zbiral papir, ne, in jaz sem ga lahko največ prinesel v šolo, kot sem tudi lahko največ dvignil, ne. Jaz sem tudi te Vietnamci, ne, ko smo z njih nabirali, ne, so lahko malo kaj vtaknili, vpiskali, ne, s pomočjo nas in, na primer, našega 7. B pa 8. B tudi, ja. Moja žena Alma je višja medicinska sestra, human poklic. Ja. Human poklic. Čist vsak, ko prije tlele, ko se pred blokom razbije, mu je bivacin pa to. Ja, tudi to. Bivacin je čudežen. Ja, ali pa, ko pozvonijo na vratih, povej Alma, pozvonijo na vratih sosedje, zmeri dobijo sladkor. Kruh. Kiz, olje, kavo. Okay. In nikoli nočemo potem tudi nazaj, ali pa povej za Fernanda. Ja, recimo Fernanda, ta zga prijatelja meti. Zanj smo šla ta zadnja feltna, sem bil na Boljaku, sem videl, aha, to je pa feltna od tega bicikla, in sem mu jo prinesel, nač nisem zaračunal. In zdaj lahko potuje, ne? Odlično, ker nima izpita za avto. Mislim, da imamo povsem dovolj, vi ste en super možak, moram reči, hvala. Z odlično družino. Ja. Kod, hvala lepa. Zdaj tisti konc z altruizmom bomo kar pred blokom posneli, kaj ne? Ja. A pa bo v redu pred blokom. Ja, ja, seveda, ker bomo ne, tako posneli, da se opozori tudi na vaš nezavidljiv položaj. Kak nezavidljiv položaj? Torej da se mi pomagamo. Se a mi to, da smo mi, kaj, vi hočete reči, da smo mi kaj revni, ali kaj? Nikakor ne, gospa. Hvala lepo za dogovor. Hvala. Ne, razlož. Pero, da rečem, da ja, če še vredu, vsak tog dobro, kak gre nam... Brez skrbi, gospa, ne bilo v Evropi lakote. Da se mi pomagamo. Torej ni bilo za ston. Alma, daj pospremi. Ja. Pa kaj sem kje zafrknal, sem dobro. Meni je bilo v redu. Pa tudi zgleda nismo v redu. Grda beseda mi je ušla. Da sam po bloku nekaj stikala. Maja se, ampak je bila desnična. Misliš, da smo dobro zgledali? Ja, spogledaj niče smo rabili na tuto televizijo, no? Mi smo ga vprašali, daj bomo po televiziji. Je to zvečer pred dnevniku, je rekel. V tedniku. No, pa v tedniku. To je daljši prispevek. Se že vidim, humana družina, Drole. No. Čeprav bi boljši takole, ne? Ja, tam bi mogli biti, koliko televizija. Mm. Hm, vse nimajo pojma pri televiziji. Daleč je smrt. Večkrat sem si želel, da bi visoko poletel in nas je dol pogled, kako sem se imel na pod strmo in zavito na vse, kar pred menoj je skrito. Daleč je smrt.